Živjo, dobrodošli na novinarski konferenci Zavoda K6/4, kjer nam bodo danes govorci predstavili program Zavoda oziroma posameznih dejavnosti, ki potekajo v Zavodu. Naši govorci so Juri Krpan, vodja Galerije Kapelica, Maja Zorman, vodja Kiberpipe in Milan Gregoran, programski vodja Zavoda K6/4. Najprej bodo imeli govorci 30 minut časa oziroma vsak posebej 10 minut časa, da pove oziroma predstavi svoj program. Potem pa bodo pač novinarsko vprašanje, pol ure časa za novinarsko vprašanje, ki bodo. Tako da najprej bom dala besedo gospodu Juriju Krpanu, potem bo dobila besedo gospodična Maja Zorman in nato še Milan Gregoran. Tako da hvala, izvoli. Dobar dan, jaz ne bom kaj preveč dolgo vezil, ker galerijo Kapelica bolj ali manj poznate. Galerija ostaja na istih programski poti, kot je bila do sedaj. Novost, s katero mogoče niste seznanjeni, je to, da smo galerijo dogradili za še en produkcijski prostor, to je ta akvari tukaj od zadnji, ki se imenuje Biotehna in ki ga uporabljamo kot wet lab, kot laboratorij, ki facilitira delo umetnikov, ki se ukvarjajo z živimi sistemi. Novost je tudi še ena stalna postavitev in sicer to je sonoretum, zvočni vrt, ki smo ga postavili tukaj v prehodu med obema stavbama, med 6 in 4. Ideja sonoretoma je, da omogočamo umetnikom, da raziskujejo zvok v urbanem prostoru. Gre za zvoke, ki so, oziroma gre za skladbe in kompozicije, ki so skladane za 8-kanalno prostorsko postavitev. Gre seveda za 8 zvočnikov, vsak zvočnik je posebej kontroliran, zato da se ustvari nek ambient na poti skozi ta prehod iz ulice na proti K4 oziroma na naše dvorišče. Gre za tako imenovane akuzmatične zvoke, ki imajo posebno logiko. Je prva inštalacija te vrste v tem delu Evrope. Teče vsak dan, cel dan, 365 dni na leto, se pravi, gre za prav tak urban zvočni vrt. Na vsaka 2 meseca bomo zamenjali avtorja, iniciator same inštalacije in celotne pobude je Marko Košnik in njegov Egon Marč inštitut. Zdaj lahko poslušate njegovo prvo skladbo, danes zvečer bomo imeli nek tak problemsko konferenco, na kateri se bojo srečali še ostali glasbeniki, ki smo jih povabili, da bojo to leto nastopili znotraj te platforme, ki smo jo prijavili v okviru naših zvočnih dogodkov BeatShift. Glede na to, da vas je veliko iz tega, bom rekel, glasbenega okolja, ste seveda zelo vabljeni, da prijete tudi danes pogled in po tej problemski konferenci bomo zaštartali drugi ambient od 4, ki jih bo Košnik v teh 2 mesecih predstavil v sonoretumu. Mogoče samo še en detalj. Kapelca se dodatno sofinansira iz 2 evropskih razpisov, ki so pa namenjeni izobraževanju. Se pravi, da zdaj v zadnjem letu in v letih naprej zelo veliko pozornost posvečamo izobraževanju mladostnikov, otrok in zainteresirane javnosti, zato da bojo sploh razumeli, s čim se ukvarjamo v zadnjem času, namreč zelo velik poudarek dajemo umetnikom, ki ustvarjajo živimi materiali in s protokoli, ki niso tipični za ateljejsko ustvarjanje, spravi popolnoma taka popolna avantgarda in da seveda, da bi nas boljše razumeli, moramo poskrbeti tudi za izobraževanje. Ne bi vas posebej moril z naštevanjem našega programa. Na naši spletni strani je kar velika večina zadev objavljenih. Če pa vas zanima kaj bolj natančno,
vam pač z veseljem postrežem z datumi in pa z imeni umetnikov, ki bodo nastopali letos v Kapelci. Tako da besedo kar predajam Maji, ki bo predstavila Kibri Pipo. Ja, lep pozdrav še v mojem imenu. Moje ime je Maja. Vodim Kibri Pipo oziroma nekako usmerjam ekipo, ki se združuje tukaj v teh prostorih, kjer se zdaj nahajamo. Kibri Pipo je multimedijski center in hackerspace, kjer zagovarjamo uporabo prostega programa in njegovo nujnost nekako za razvoj družbeno zavedne informacijske družbe. Tako da delujemo v okviru poslanstva, ki je omogočanje prostega dostopa do znanja in informacij, kar pomeni, da preko spleta in druženja tukaj dol odprtosti prostora omogočamo dostop do raznih informacij, organiziramo izobraževanja, javne razprave, okrogle mize, tako da imamo program na tedenski ravni oziroma na mesečni ravni, tako da se ob ponedeljkih srečujejo nekako ljubitelji mobilnih aplikacij v okviru predavanj Mobile Monday Slovenija. Ob torkih so pipini odprti termini, ki so predavanja namenjena vsem, ki jih zanima odprta koda, odprta družba, odprte skupnosti, internet. Potem ob sredah so tekom dneva nudimo v sodelovanju s FSFE brezplačno pravno svetovanje na področju odprte kode, potem popoldan je odprta kiberknjižnica, to je nekak razvoj lanskega intermedijskega festivala Hype. Kiberknjižnica je nekak prototip novodobne knjižnice, kjer se sprašujemo, kakšna je vloga knjige v dobi digitalizacije in raziskujemo to pot od samega nastajanja in razmerja med tiskano knjigo in digitalno knjigo. Potem ob večerih se združujemo, srečujemo, izobražujemo na spletnih uricah. To so izobraževalna predavanja o programiranju, hekanju in internetu. Ob četrtkih se ponovem redno srečujemo vsak četrtek ob 8. zvečer v Kiberkinu, kjer omogočamo projekcije filmov, videov, avtorjev in avtoric, ki imajo težji dostop do kinematografov, zdaj bodi si zaradi njihovega spola ali spolne usmerjenosti ali verske pripadnosti, tukaj želimo vzpostaviti gender free prostor in omogočati projekcije in potem iz tega izhajajo tudi razne izobraževanja, ki jih načrtujemo in sodelovanje z drugimi festivali, kot je na primer festival migrantskega filma, sodelovanje z ostalimi festivali, ki delujejo na področju filma. Potem na vsake dva tedna ob četrtkih se srečujemo na smerokazu, to so razna predavanja in predstavitve poklicov, namenjene vsem, ki se odločajo za svojo poklicno pot ali pa jih bolj podrobno zanima ozadje nekega poklica. Enkrat mesečno se srečujemo tudi na debatah, odprtih debatah Hvala za nevrone, kjer so izpostavljene razne interdisciplinarne teme. Poleg tega rednega programa bi mogoče izpostavila dva koncepta, kamor se v letošnjem letu bolj usmerjamo, bolj intenzivno usmerjamo. Eno je reciklarna, to pomeni zbiranje razne odpadne elektronske in električne opreme. Tega je vedno več in vemo, da je tukaj problem ekološki in tudi ponovne uporabe raznega materiala, tako da organiziramo oziroma si želimo še v večji meri organizirati razne izobraževalna srečanja za otroke in tudi za starejše, se pravi sam hardware, vzpostavljanje ponovno delujočih teh računalnikov in darovanje socialno ogroženim. Potem prikazati želimo tudi možnost uporabe teh materialov za različne umetniške projekte. Drugi programski sklop, ki ga pa želimo v letošnjem letu v večji meri podariti, pa vloga žensk v tehnologiji in umetnosti z avtoricama Sašo Spačali in Ido Hiršenfelder in ostalimi avtoricami, kot so Ana Čigon, Simona Jerala, Monika Pocrnič, želimo vzpostaviti neko odprto platformo, kjer bomo tudi ženske dobile možnost za programiranje, hekanje in bolj aktivno udeležbo v svetu tehnologije.
in umetnosti. Zdaj, ko smo že v takem večjem številu danes zbrani, bi vas povabila tudi naslednji teden, bojo se tukaj odvijala od ponedeljka do četrtka razne okrogle mize na temo interneta in žensk, na temo odprte kode, privatizacije interneta, protestnih gibanj in njihove uporabe interneta. Vse to se bo odvijalo v sklopu mednarodnega projekta ACTA oziroma Active Citizens Take Action, ki ga izvajamo v sodelovanju z Zavodom za kulturo dialoga in ostalimi hackerspaci in multimedijskimi centri v Sloveniji in druge po Evropi. Tako da na kratko oris programa, kamor želimo v letošnjem letu iti, nadaljevati. Za nadaljno vprašanje pa, kot je že Juri omenil, sem na voljo. Zdaj pa predajam besedo Milenu. Hvala, Maja. Lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Jaz sem Milan Gregorin, programski vodja zavoda K6/4, katerega sestavni del je tudi klub K4, zaradi katerega verjamem, da vas je velika večina tudi prišla, glede na vse informacije, ki krožijo v zvezi z klubom, je v bistvu skrajni čas, da se izpostavi par dejstev in da pridemo malo na čisto, kar se tiče razno raznih govoric, ki klubu kratkoročno mogoče celo malo škodijo, ampak predvidevam, da se bodo zadeve zelo malo razjasnale. Jaz bi najprej prebral en kratek tekst in sicer bi prebral, kaj o klubu K4 piše na Wikipediji. Klub K4 nudi program raznovrstnih sodobnih glasbenih zvrsti, kot so minimal, house, techno, drum and bass, breakbeat, funk, nu rave, elektro, hip-hop, rock ali pa najrazličnejše kombinacije na štetih. Osnovni namen kluba K4 je predstavljanje glasbenih smernic in novosti še preden pridejo v mainstream, premikati žanrske meje ter izobraževati o razvoju in zgodovini glasbe. Nemalo danes tudi v tujini priznanih slovenskih DJ-ev in producentov je svojo pot pričelo v klubu K4, ki še vedno deluje kot platforma za mlade ustvarjalce in jim nudi možnost, da se predstavijo sicer zelo zahtevni in kritični, a entuzijastični in zvesti publiki. Meni se ta opis kluba K4 zdi na mestu in odličen, ampak na žalost klub K4 zadnje čase ni bil to, kar piše na Wikipediji. Vprašanja bodo na vrsti, Paul, če dovoli. Bonton je tudi na Wikipediji. Skratka, gremo po vrsti. Zakaj se je klub K4 zaprl? Klub K4 se je zaprl zaradi stanja, v katerem smo ga našli. Bil je v zelo resnih rdečih številkah. Organizacijsko je bil zelo v slabem stanju. In glede na zatečeno stanje, na katerega smo mi prišli, in glede na nekooperativnost ekipe, ki je zadevo vodila, smo bili primorani v tako ekstremno stvar narediti, kot je to, da smo ga zaprli. Zaprli smo ga za en mesec, odpiramo ga 19. aprila, to takrat še nismo znali povedati, zato ker smo morali pač narediti konkretne analize glede tega, kaj je sploh možno izpeljati, glede na finančna sredstva, ki jih imamo in ki so zelo omejena in glede na to, da določeni soustvarjalci programa niso dobivali honorarjev tam od meseca oktobra dalje in je bilo nadaljne sodelovanje z njimi zelo pod vprašajem. V tem kratkem času smo se potrudili v bistvu v osnovi pripraviti in izpeljati sezono 2012-2013 do konca s čim manj dramatičnimi spremembami, z obenem pa že v tem delu sezone v bistvu na nek način nakazati smer, kam K4 zdaj gre, kar se tiče programa in vsebin. Torej, za razliko od natolcevanj in ugibanj o tem, da zapiramo vrata kot prvo za skos, kot drugo, da se spreminja to v komercialni klub v stilu KMŠ-ja, cirkusa in tako naprej. To so vse neumnosti. Klub K4
če govorimo o komercialnosti, mora biti komercialen v smislu izvajanja programov oziroma v smislu organizacije in delovanja. Se pravi, lahko zapravimo tuk, kot imamo oziroma tuk, kot predelamo. Ne? Kar se tiče programskih vsebin, nikoli ni bila ideja o komercializaciji, v smislu pač, ne vem, programov, ki so nek mainstream in da bi se K4 na nek način spuščal v tekmovanja z ostalimi klubi, ampak je smer kluba K4 bila vedno jasna, klub K4 je bil vedno alternativa. Ampak glede na čase, ki se, v katerih se nahajamo in glede na situacijo v mestu, tudi kar se tiče ostalih ponudnikov podobnih vsebin in programov, je znova čas, da se klub K4 prilagodi. Prilagodil se bo po tem smislu, da bo razširil svoj program. Se pravi, odpiramo vrata vsem, ki so že delovali v klubu in ki imajo idejo, da spadajo v klub kot alternativci. Kar se muziki, če grem na muziko, se pravi, pripravljamo vsebine od jazza do funka, do hip-hopa, rock'n'rolla, punka, regija, skratka. Ne bo več samo klub z elektronsko glasbo. Tudi govorice o tem, da ni več klub z elektronsko glasbo, ne držijo. Kar se tiče programov v štirki, lastnih programov pravim, kot vsebin, pač vsebin, ki so nastajale pod okriljem ekipe, ki je delala, je bil tam dan pa pol do dva dni na teden samo programa. K4 ne more tako preživeti, da se daje v najem za nizke zneske in da se dela samo en, konkretno dela samo en do dva dni na teden. Ne gre. Matematika kaže svoje. Klub K4 mora biti v funkciji vsaj 3-4x na teden. Nažalost nam to v tem prvem delu sezone do pač konca junija še ni uspelo do te mere razširiti program, kar se tiče dodatnih terminov. Definitivno smo pa uspeli dodati širino, kar se tiče nekaterih vsebin. Se pravi, že v tem delu sezone nas čaka metalski večer, že v tem delu sezone nas čaka regi večer, že v tem delu sezone bomo slišali živo muziko spet v K4, in sicer imamo dve promocije plošč, dveh različnih izvajalcev. Vsi ti detajli so pa tudi v programu, ki ste ga dobili. Našel se celo eno napakco, no, da je zaključek 28. junija, se opravičujem, napaka je 24. junija, en dan pred praznikom je zaključni del, je zaključni dan te sezone. Se pravi, K4 se vrača nazaj k svojim koreninam. K4 deluje že 25 let, naslednjo sezono bo 25. sezona, odkar uradno deluje klub K4. Ne glede na to, da se vse skupaj začeli tam nekje v 86, 87, 89, mislim, da je prav datum 25. maj 89, ko je uradno bil klub K4 kot institucija proglašen in od takrat naprej recimo, da je čas štetja delovanja kluba. In glede na to, da je ta 25. sezona, naslednje leto bo en sestavni del naslednje sezone tudi sklop dogodkov pod skupnim imenom Flashback. In sicer 25 dogodkov, na nek način retrospektiva izvajalcev, bendov, umetnikov, ustvarjalcev, ki so zaznamovali teh 25 let kluba K4 z svojimi pač performansi oziroma nastopi oziroma dal so klubu K4 ta imidž, to vsebino, na katero smo zdaj po teh 25 letih vsi tako ponosni. Ne? Potem, kar se tiče jeseni še to, to jesen začnemo že septembra, ne šele oktobra, ker menimo, da je v bistvu klub K4 lahko v funkciji tudi v septembru, ker ni namenjen samo študentski publiki, ampak je namenjen vsem mladim v bistvu. Zdaj pa, če se parih zadev, kar se vsebin tiče, dotaknem, zdaj bom za začetek govoril samo o tem delu do konca te sezone. Torej, začenjamo 19. aprila z ekipo oziroma krujem Colors, in v njihovem večerom Love to be awake. Mogoče bi v štartu še to povedal, kar se tiče večine
krujev oziroma ekip, ki so delali, kaj štiri ostajajo, se pravi, ostajajo kadrsi, ostajajo sineptiki, ostanejo don't make new people. Nekateri se vračajo, vrača se Doblekar recimo z metalskimi večeri, ki je deloval v klubu 15 let nazaj, nazadne, če se ne motim, je tak. Vrača se Pierre, DJ Pierre z nekimi vsebinami. Potem, kar se tiče jeseni, od jeseni dalje bomo znova imeli v klubu rezidente, se pravi določene večere, ki bodo na nek način rezidentske večere, ker vsak spodoben klub mora imeti rezidentske večere. En od vzrokov, zakaj bomo imeli rezidentske večere, je tudi ta, ker se nameravamo povezovati s sorodnimi klubi in institucijami malo širše in na ta način tudi menjavati program z njimi, kar se tiče glasbeni program, ker se nam to zdi zelo pomembno, da recimo mladim potencialnim novim producentom in ustvarjalcem odpiramo vrata tudi na ta način v tujino. Torej, začenjamo 19. aprila z Colorsi in zdaj jaz tudi, tako kot je Juri rekel, jaz vsakega datuma posebej vam ne bi tle našteval, da ne bom dolgovezen. Tako bodo pa še vprašanja, pa če bo treba, lahko še pa individualno kako zadevo dorečemo. Mogoče sam par zadev izpostavil, se pravi, omenil sem, da bomo imeli recimo dve promocije plošč. Ena je že 20. aprila, je promocija EP-a skupine Hex, slovenskih elektro, rock, pop, malo težk naštet točno kombinacijo vseh zvrsti, ki jih slišimo, kar se njih tiče. Se pravi, ta promocija bo pojačana tudi z DJ programom. Naslednja zadeva, kar se tiče promocije plošč, je 16. maja v četrtek promocija plošče Kuča časti skupine SARS. Potem imamo na primer dva pripartija za dva festivala, in sicer za Eko festival in za Exit festival. Datumi so, če se ne motim, 22.5. je Eko festival, 5.6. je Exit festival. Potem imamo, kot sem že rekel, par zadev, ki so že standard kluba, se pravi imamo 17. maja Sineptiki skupaj z Don't Make New People večer, kjer bo gost Claro Intellecto, ki je nažalost enkrat že odpadel v prejšnjem delu sezone zaradi višje sile, pa ga bomo zdaj odpeljali. Potem širimo se tudi še ena stvar, kar se tiče širitve vsega skupaj. Se pravi, ne bo več to platforma samo za ustvarjalce v ljubljanskem bazenu, ampak gremo na nacionalni nivo. Se pravi, prihajajo tudi Primorci, Štajerci, Korošci, Gorenci, vsi prihajajo v Štirko. Vsi tisti, ki so se že dokazali in ki so že kaj naredili. Kar se tiče pa zdaj te neke selekcije, kdo spada pa kdo ne spada, to je pač malenkost stvar okusa, kdo spada v Štirko pa kdo ne. Malenkost je pa tudi stvar tega, da bomo z kruji oziroma z ekipami oziroma z posamezniki, ki vodijo te ekipe, formirali na nek način nek svet, ki bo skupaj odločal o tem, katere zadeve bodo se še širile, se pravi vsak na nek način za svojo zvrst muzike, vsaj kar se elektronike tiče. Kar se tiče jeseni, bi rad podaril še eno zadevo, ki je že fiksna, se pravi kar se tiče programov, vsebin, konkretnih izvajanj v jeseni, to vas bomo z veseljem obvestili, ko bomo imeli do konca sestavljeno, pa vse nažalost zaenkrat ni šlo. Zaenkrat smo, kot sem rekel, se fokusirali v zaključek te sezone, oziroma zelo velik časa nam porabijo tudi pospravljanja za nazaj, vsem tistim, ki smo jim kot institucija ostali dolžni, usklajevanja, ker z njimi, ker ene zadeve so v bistvu niso podprte z nikakršnimi dokumenti in tako naprej in zdaj vse stvar razčiščevanja in pogovora in zelo velik časa, nažalost, nam to vzame. Bi pa ena stvar, ki bo fiksna že za jesen povedal, ki smo se jo že uspeli dogovoriti, in sicer
od oktobra dalje bo vsak ponedeljek v klubu K4 jam session študentski jazz kluba Gajo. To je recimo ena fiksna zadeva, ki jo upam že zdaj povedati. Kar se tiče ostalih zadev, tečejo že resni pogovori, recimo konkretno kar se tiče tega flashbacka oziroma teh 25 dogodkov. Pri soustvarjanju teh dogodkov nam bodo vsekakor pomagali tisti, ki so oblikovali oziroma bili del ekipe kluba K4 v teh 25 letih, z nekaterimi sem se uspel že dobiti, z vsemi na žalost še ne. Dobil sem se recimo z Igorjem Vidmarjem, ki je z veseljem, ki je pomagal nam, z Bubo sem se že dobil, skratka, z Mitjem Prezlom sem se že dobil, Sabino sem se že dobil, ampak na žalost ne gre tukaj hiter. Skratka, pričakujem zaenkrat z vsemi, ko sem se dobil, zelo dober odziv. Kar se tiče te 25-ke, bom že tudi zdaj v bistvu sam sebi dal en izziv in sicer zaenkrat moram popraviti povedati, so to malo mokre sanje še, ker trenutno se borimo s tem, da imamo pač zaplačati osnovne stvari za osnovno delovanje, ampak ideja je tudi, da ob tej 25-letnici izdamo neko publikacijo o 25 letih delovanja kluba, ker sem ugotovil sploh zdaj, ko sem iskal v bistvu neke te istočnice v tej zgodini, da nikjer nikoli noben zares na enem mestu tega še ni zbral in se nam zdi, da glede na to, da že 25 let deluje klub in je zaradi tega, sicer še ni čisto 100% preveren, ampak če se ne motim klub z najdaljšim neprekinjenim delovanjem v državi, da se spodobi in da si zasluži, da ima pač neko publikacijo, katere format oziroma oblika še ni čisto jasna, ampak na nek način pač neka retrospektiva teh 25 let z določenimi komentarji. Vzporedno s tem bomo probali narediti tudi nek dokumentarni film posnet na to temo. Pa tudi kar se tiče same institucije oziroma samega zavoda, se nam obetajo določene spremembe, ampak tudi o teh spremembah, dokler niso potrjene, še ne bi govoril, je pa dejstvo, da se bo treba malo prilagoditi, da v taki obliki zavod, kot je bil postavljen sedaj, ne more dolgoročno funkcionirati, kot bi moral, oziroma je preblizu te tanke meje preživetja. Torej, nič ne ukinjamo, dodajamo, nič ne zapiramo, odpiramo in nič ne izključujemo, priključujemo. Zdaj pa vprašanja, ko predvidevam, da jih je dosti. Dobar dan, Katja, jutro še dnevnik. Zdaj kot prvo... Sorry, nisem slišal. Katja? Katja, jutro še dnevnik. Zdravo. Kot prvo, povedali ste veliko dobrih stvari, povedali ste pa tudi veliko stvari, ki enostavno niso res. Kot prvo, ne ostaja večina krujev, ne, ostajajo samo trije kruji. Tukaj ni gumitvista, ni elementov, ni sineptikov. Sineptiki so 17.5. imajo termin. Ni elementov, gumitvista, smetnjaka, se upravičujem, in verjetno še koga. Ne. No, to se pravi, treh ni. Pa sem še koga pozabil. Od vseh vsi ostali pa nekako sodelujemo oziroma so se dogovorili oziroma se še dogovarjamo. Ja, ampak te, kako boste vi delali 25 let brez teh krujev? Kako boste delali, kako boste obeležili recimo tehno sekcijo brez kruja Elements? Kako? Kako boste obeležili elektro brez gumitvista? To ni naša stvar, da smo se mi odločili, da jih ni, ampak so se sami odločili, da jih ni, oziroma so šli pač delati druge klube. Ja, oziroma so delovali že v drugih klubih tudi v času, ko so sodelovali z K4, vse to ni več novega. Oni so vsebinsko, kar se teh zvrsti tiče, prispevali ogromno in zdaj me recimo glede tehna konkretno zanima, ja. Kdo so Vinyl All Stars tehno? Če so All Stars, bi jih mogli vsi poznati. Kdo so tehno? Vinyl All Stars tehno, to je umetniško ime protagonista tega je DJ Felix. On je deloval še začel s svojim delovanjem v času Space Night, če se spomneš, se lahko tikava. Ja, seveda se lahko. Če se spomneš še v Celju, ko so bili pač začetki resnih elektronskih partij, on je recimo tam že sodeloval še kot zelo mlad fant. Vi celjske musovke smatrate za začetek resne elektronske glasbe, kaj? Jaz smatram, da je to bil eden od mejnikov
pozicioniranja elektronske glasbe v Sloveniji, seveda. Ja, sem, to je neka komercijalna stvar, to ni resen. To je stvar okusa. Ne, ni to stvar okusa. Ok, se naprej. Tehno, torej tehno kaže slabo. Tehno, kar se, tehno kaže slabo, kar se tiče pač fantov, ki so bili do zdaj tu doma, ne? Ne kaže pa mu slabo, ker imam, se pravim, kar se konkretno tehna tiče, pridemo, pridejo s Primorske, no, no, sveža kri pride kdo? Iz Maribora, kaj? Kdo pride iz Primorske? Aleks Cvetkov. A ne vrti on v cirkusu? Tudi občasno. Aha. Ampak tukaj bo imel pač posebi večere, kjer, ki jih bo samo za K4 pripravljal v sodelovanju z določenimi z tujimi založbami, s katerimi del, A pa bi lahko zdaj vi meni kot program z kluba K4 recimo malo opisal, kako vi vidite stanje tehna v svetu? Kdo je trenutno, po vašem mnenju, dober tehno producent, ki ga bi veljalo Kar se tiče stanja tehna v svetu, se jaz naslanjam na znanje in vedenje Uroša, Klančarja recimo, Matjaža Živca in tako naprej, ker nisem eksaktni poznavalec tehna v svetu, priznam. No dober, niste poznavalec tehna, kako pa je recimo s house glasbo? Kdo je pa po vašem mnenju v svetovnem merilu trenutno aktualen producent? Govorimo o mainstreamu ali govorimo o komercijali? Govorimo da ne bom kako narobe ime rekel, pa bo pa izpadlo, da je komercijalna ali pa kaj takega. Ja, lej, pa se mi dva lahko to nadaljujemo sama, ne vem, če rama za predvsemi. Pa še ena stvar je tukaj bas muzika. Ja. Zdaj, tale skupina... Z Pjerom sem se zmenil, da bo skrbel za drum and bass oziroma... Sam bas pa drum and bass, to ni čisto isto, ne? Ne, ni čisto isto, ne. Tako da jaz in tale skupina Hex tukaj, ne? To ja. Bi vi upisali kot kvalitetno skupino? To bi jaz upisal kot ustvarjavce, ki so uspeli v bistvu izdati EP, kar ne more čisto vsak, ne? Ja, v današnjem času izdati EP posebej na spletu v digitalnem formatu se mi zdi, da res ni tak problem. Lahko še jaz doma v dnevni to izdam. Pa pa kar. EP je v Sloveniji šlo lanskrat 500. Kdo si pa ti? Ja, pa se to je tiskovna konferenca, ne debatni krožek. No, se debatni krožek je lahko ob kakih drugih priliki, ne? Ja, no, pač... Program z debatnega krožka, ki si ga sem pripelil. No, pa pa, če se še dotaknemo hip-hopa, tudi hip-hop naj bi bil v klubu K4 ponovno, ja, kjere skupine naj bi nimam, to predstavljale? Kot, če si pogledala, kar se tiče programa, še ni konkretnega hip-hop programa noter upisanega, ker so še dogovarjam s parimi različnimi, kar pa nisem dogovorjen še, pa ne rad objavljam. No, pa v svetovnem merilu hip-hop, kjer band se vam trenutno zdi in? Pa se tu ne debatiramo o mojem osebnem okusu. Ja, se to ni vaš osebni okus, vi ste program, se vi morate ja. Te stvari... Poznati. Se pogovarjam z različnimi producenti in ljudmi, ki delujejo na področju hip-hopa in se bom z njimi pogovoril. Nisem jaz tu najbolj pameten zdaj, da bi vse vedel, tako vi pač vse veto vladate, vse zvrsti muzike, vladate vse, kar je in, jaz pa pač se trudim to deliti z oziroma dobiti to znanje z parih iz večjih virov in se pa na osnovi tega odločam, kaj Imam in kako. Imam samo še eno končno vprašanje in Super. Potem bom predala mikrofon. Se upravičujem, če sem vas preveč napadla, ampak res ne, vse sem pričakoval kaj takega, mislim, ampak bolj konkretno vprašanje. Mislim, K4 je do sedaj promoviral raznovrstne, a ja, pa še zavod Kruni tukaj noter, to da to so že štirje kruji, ne. Zavod Kruni, tudi mojega kruja ni, ampak nima veze, to je irelevantno. Še zadnje vprašanje, glede na to, da ste vi, kar se tiče klubske scene K4, totalen outsider, noben vas ne pozna, vi očitno tudi tako malo se lovite znotraj te scene, a se vam zdi, da vi v bistvu na nek način gentrificirate klub K4? Kaj delam? Gentrificiraš. Ne, ne zdi se mi nič takega. Ne, ne zdi ne. Se ti, ok. Zdi se mi, da je skrajni čas, da se... Malo reda vzpostavi v delovanju kluba K4. Ja.
Moje ime je Marko Godnjavec, Giza, lahko si ga napisate, če vam je všeč, če si niste zapomnili. Iz katerega medija pa sem? Iz radija, študent, okay. Sem lahko pa tudi če iz kje druge. Okay. Imam tudi svoj SP, ki se ukvarja s temi stvarmi, Giza SP. Cool. Imam nekaj vprašanj, ni da štiri kruji manjkajo, manjka še kjer, ne? Ampak ste bili zelo zadovoljni, ker je nekdo sem tri naštel, pa to ni vprašanje. Zanima me, od kje vam podatek, da so te ljudje, s katerimi se vi pogovarjate, neki kredibilni ljudje na sceni. Zdaj ne vem, s kom se pogovarjate za tehno, povedal ste modela, ki pač rola v največjo komercialno brozgo v najbolj neumnem klubu za študente iz spodnjega dupleka, ki se imenuje Cirkus, ne? Pa se gospod zdraven v smeji, ki se mogoče tega zaveda ali pa ne. In odkje vam, da te ljudje nekaj vejo, kaj so te ljudje naredili, kaj nam lahko pokažete v lašnih referencah, razen to, da vas jaz poznam kot Magnifikovga, menedžerja from back in the days. Jaz vas v klubu K4 nisem videl in vi ga zdaj rešujete. To mi ne gre. Jaz sem bil v klubu K4 prvič leta 93. Ja, nisem vas videl zadnjih 10 let. Jaz sem bil pa prvič v klubu leta 91. Pa se klub K4 nisem zadnjih 10 let, 25 let ima klub K4. Točno to. Spet postavljate spomenike. Bomo še drugi rok naredili, pa drugo godbo, pa ne vem kaj. Ne vidim programske usmeritve. Zdaj pač kruji, ki pač radi pofafajo, so noter, ostalih ni. Kje so ostali? Kdo so te ljudje? S kom ste se pogovarjali? In kako določite, kdo je kredibilen na sceni, glede na to, da sami govorite, da scene ne poznate? Jaz sem rekel, ne poznam vseh detajlov. Ne, zelo ne poznate tudi, pač, če mi boste prodali Cvetkova kot človeka, ki je nekaj naredil in mi boste kot... Cvetkova nisem prodajal kot človeka, ki je nekaj naredil, ampak se ga prodajal kot enega mladega fanta, ki ima neko svoje perspektivo. No, pa pač Vinyl All Stars ime, ki pove točno, pač, da smo pač na spodnem dupleku, no, na mesto v urbanem središču. Pač klub je ratu že po tem programu in potem, kar ste rekel, še pride kao nek malo ruralen in malo urban. In me zanima ta vaša vizija tega, ker to so pač za kmetiče partiji, ne, kar se elektronike tiče razne DJ Felix in zmeri so bili tudi v celju, da ne bo kakšne pomote, ne, to je bilo važno se napleskati lase, ne na iti na musko. Tako da zdaj me zanima, odkje vam kredibilnost teh ljudi, kako ste vzpostavil ta program, očitno ste se z nekimi kruji pogovarjal in ne veste, kaj se dogaja na sceni, ne veste, kdo promovira bass, ne veste, kdo promovira tehno, ne veste, kdo promovira house. Mislim, se ne bil neke take debate čudne, pač šov. Ste programski direktor, ja. Torej program se stavite na osnovi nečesa in če K4 hoče ostati urban klub, ne, ki ne bo gledal na komercialne prihodke, torej ne bo komercialen klub, seveda ljudje od njega to pričakujemo. Kaj pa pričakujemo? Kmetijo? Sem pripeljal nam boste še iz Murske Sobote vaškega posebneža, pa iz Primorske vaškega posebneža, kada v Ljubljani, pa ljudje, ki že zdaj delajo, pa so iz različnih koncev sveni ne obstajajo. Hvala, ko si delil to mnenje, znam, je tukaj sploh lahko postaviš vprašanje še enkrat konkretno. Stavo sem ti ga, odkje ti, da so te ljudje kredibilni in kakšne so programske smernice? Pogovarjam se z več različnimi ljudmi. Imel sem časa, kar se tiče postavitve vsebin za to sezono, zelo malo. Ne? Pogovori za jesen tečejo še dalje in konkretni program s konkretnimi smernicami bo narejen nekje do konca poletja za jesen. Pogovarjam se z vsemi, nisem se še uspel z vsemi dogovoriti do konca, zaradi pač imidža, ki ga klub ima. Ker je to prostor, ki najmanj redno oziroma neredno plačuje in tako naprej. In treba z vsakim posebej se individualno se bom sest in se pogovoriti kaj in kako in najprej definirati, koliko smo dolžni, komu smo dolžni, zakaj smo dolžni in poslušam razno razne zgodbice, ampak ne bi zdaj o tem, ne? Sorry, dolžni skratka, ste marsikomu, ampak to mene ne zanima. Prosim? Dolžni ste marsikomu, pa mene ne zanima. Pa, tudi pa ne tebe ne zanima, ko ti verjetno dolžni niso, ko si bil malo bolj domač, pa si dobil plačan. Enim pa niso dobili plačan, pa to zelo zanima. Ne, jaz nisem dobil plačan že 10 let nazaj, tako da mi ni treba zdaj govoriti, kdo je kaj dubu, pa tudi zdaj ne bom dubu, no, ampak... Ne gre se mi za to, gre se mi za druge stvari. Zdaj sprašujemo o programu, vi mi govorite o financah. Ja. A lahko odgovorite? Vse sem povedal, kar se programa tiče. Postavlja se jesen, zadeve bodo nastavljene nekje do konca te sezone, nekje v juliju bomo to zaključili in bomo objavili, kaj nas čaka v jeseni. Skratka, širimo se.
Ampak v kaj se širite? Širimo v neki, se... kar bo klub za vse, za une, ki spremljajo urbane stile. Za une, ko poslušajo jazz, za une, ko poslušajo reggae, za une, ko poslušajo metal, za une, ko poslušajo funk, za une, ko poslušajo punk, za une, ko poslušajo hip-hop, za vse bo. Zato, ker klub, če hoče preživeti in delati... Odkje vam podatek, da bodo te ljudje, katere ste našteli, pripeljali te ljudi v klub? Te ljudje jih bojo odgnali. Oprostite, DJ Felix bo pripeljal ljudi v klub. Dobro, zdaj smo se, zakačila z DJ Felixom. Ne, zakačiva se lahko vsemi tle, ki so čas gor. Bo pokazal. Čas bo pokazal. Ampak, ker se vam ne zdi, če se progravite za programskega direktorja, da morate poznati stvari, ki se v klubu dogajajo, ne samo finance, da morate vedeti, kdo je kredibilen na kjeri sceni, vem, kaj se kdo dela v klubu, pa to, kar se dogaja v klubu, je klub pripeljal do sem, ko ga je pripeljal, se pravi, ne mislim dela dalje na isti način. Se pravi, klub je v stanju, kakršnem je, zaradi tega, ker je bil takšen, kakršen je bil zadnja leta. In kakšen je bil? V rasulu je bil. O finančnem rasulu govorite. Seveda, se pred finančnim... Pravim, da vas ne sprašujemo o financah. To je stvar finančnega sektorja tega kluba, pa stvar, ne pa, programskega. Ej, denar ne raste no, na drevesu, oziroma ni tu v eni vreči, kar tako, da se uporablja človek Božji, no? Vse imaš SP, si je rekel, vse ti tudi veš, da moraš delati za dušo, ampak moraš pa po pameti delati, kaj dela za dušo, zato, da jaz, lahko... Jaz se s to pa ne sprašujemo o financah. Zanima me, kjer partija prinesel minus. Glede na zmožnosti, ki jih klub trenutno ima, se pač pogovarjamo o dolgoročnem, hvala Bogu, sodelovanju in moramo pač nekje začeti, ker to je dobesedno krizni management v tem trenutku, oziroma sanacija se dogaja kluba. In kaj morava se pogovarjati, morava se pogovarjati o denarju, zato ker brez denarja ga ne bo štirke več, če se ne bo to poravnalo. Kaj se je poravnalo? Se pospravlja počasi, se sem rekel, tam nekje, če se ne motim, oktober, november smo bolj ali manj uspel že pospraviti, urejajo se zadeve še vedno za lansko leto, nažalost. Jaz bi se z velikim veseljem ukvarjal z septembrom in oktobrom, novembrom leta 2013, ampak dejstvo je, da se ukvarjam z temi meseci iz leta 2012. Sem ti si programski direktor. Ja, torej programski direktor. Torej se ukvarjaš s programom ja. In imaš finančni... In imam nič evrov za ustvarjanje programa in sem odvisen od partnerjev oziroma rečemo temu koproducentom, ki bodo soustvarjali program. In če ga bojo soustvarjali slabo, ali pa če ta klub ne bo nič več predstavljal? Lej, to so zdaj ugibanja spet, da ne bo nič več predstavljal. Ne. To si pač sprašujem zdaj, vas, ja, to ne, je bilo ja, ne, vprašanje, ne ugibanje. Jaz mislim, da bomo s temi vsebinami in s to širitvijo dosegli to, da bo več ljudi prišli v klub K4, ker definitivno klub K4 samo za tako oskim programom ne more preživeti. Za dnevom pa pol, za dnevom pa pol v poprečju. Ja, kakšni ljudje so ljudje, ki jih kot programski direktor prpelati? Z vsemi se pogovarjam. Torej, zanimate tudi Saška Lendero. Ne, Saška Lendero. Zakaj se z njo ne pogovarjaš, če se pogovarja s kmetom, ne bom se le s tabo, da to so neumni. Zdaj si pa že šel malo čest. Ja, ne, rekel si, pogovarjam se z vsemi. Saška Lendero, da ne govori neumnosti, no, da se obnaši se, no. Zato, ko sereš, da brez veze za Saško Lendero, no, pa den nehi noretno. Sprašuješ neumno, a imaš še kdo kako normalno vprašanje, prosim. 21. juni 2013. After party, ja. Official Red Summer 2013. Ja, mi smo ena od lokacij After party, ja. Kaj pa je Official Red Summer? Kaj je to? Tak smo, to je v organizaciji Black Pony oziroma Pristopa, največji party v tem periodu, Allah, open air. In klub K4 bo eno od prizorišč Afterja. Afterja, česa, kdo bo pa nastopal na uradnem partiju, če bo tukaj After? Stric Google ve. A vi pa ne? Nisem še preveril, kdo bo na glavnem. To so še stvari, detajli se še oblikujejo. Aha, kar se tiče konkretnega programa, je za enkrat vsebinsko dodelan v bistvu april. Kar se tiče maja, junija, se line-upi oziroma sodelujoči še definirajo, ni še nažalost to čisto do konca narejeno. Ampak Black Pony, to so te, ki vozijo te mega zvezdnike, tipa ja, to so Arvin te, ki vozijo, ko so komercialni, to so ti, ja. Ne, recimo, in oni bojo zdaj imeli možnost organizirati v klubu K4, seveda, ki je steber alternative in vsega, kar se bori proti zadevam, ki jih promovira Black Pony, vi boste zdaj tu jaz nikjer v nobeni viziji pa strategiji nisem videl, da se klub K4 bori proti komu. Ja, proti slabi muziki, ki nateguje poslušalstvo, definitivno da ja.
z vsemi močmi, z vsem, kar premoremo. Jaz bi na koncu ste omenili nekaj v smislu, da zavod ne bo, da se zdaj še šišlja, ampak da ne morate že povedati, da zavod ne bo stal pač takšen, kot je. In to je mogoče vprašanje za vse tri, mogoče še najbolj za Jureta, ker je bil predsednik sveta. Kaj to pomeni? Mislim, govori se veliko o premestitvi recimo določenih zavodov v druge prostore, stalnih šovih dejavnosti, kot so tribuna, še vizije, tako naprej. In se sliši tudi o premestitvi Kiber Pipe na Vojkovo. Zanima me, če je to res in tudi o zatvoriti Metropola sem slišal, zdaj ne vem, kaj je tega res in ali ste seznanjeni s tem in kaj se s tem dogaja. Ja, v bistvu, to, kar se sliši, en del tega drži. Ja. Najverjetneje, Metropol ne bo več del zavoda K6/4. Zadeva še ni potrjena, je še v procesu odločanja, ampak da lahko obdržimo delovanje zavoda, je treba nekaj žrtvovati. No. In to je nažalost zdaj Metropol, kar se tiče... To je te kavarno, ki prinaša denar, ali kako? Ne prinaša denarja. Se pravi, ne bo Metropola, Kiber Pipe ne bo več, ne, ni res. Kiber Pipa, bo kakšna bo... Kiber Pipa in Kapelca... Kiber Pipa in Kapelca ostajata, kar se tiče lokacije, se predstavljamo iz šestke na štirko, no. Taka ideja. Zdaj pa, kar se detajlo tiče, to bodo pa sporočili. Ne? Ne? Ne, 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 ne. Kiber, vse ostaja tu, vse ostaja v... V bistvu naj bi imeli ta pritličje v igri, no. Se pravi štirke, pač... zraven. Se pravi, nimamo več tle, ampak samo tam in sicer pritličje, se pravi, tudi biotehna se seli potem tja, Kapelca že tako tam, v mednarodni del naj bi šla Kiber Pipa. Ker zgodila se bo še ena zadeva, tu zadaj, ko ste videli te ograje, se začenja gradnja garažne hiše. Sicer po postopku se začenja najprej, pač pridejo tako imenovani žličkari, arheološki izkopavanje in pregledi, ampak se ograja že nevarno pomika proti vhodu v štirko, tako da smo še tudi tukaj sredi dogovarjan, da bo vhod v štirko še vedno funkcionalen. V najslabšem primeru bo pa, ga bomo pa prilagodili, pa bo tako, kot je bil čas, se pravi skozi bajto. Teda nobene selitve na nobene druge ulice, če edina selitev, ki je, je na štirko, v bistvu na nek način se bomo še bolj, bomo še bliže vsi skupaj, no? Jaz sem določene stvari iz Kersnikove se seli, to vem, sigurno, ja, to pa nisem jaz, študent, da... To pa nisem jaz pravno naslov, to bote mogli na šov vprašati, kaj točno. Res je, ja, ker so tam eni prostori ostali in so določene selitve, so predvidene, ampak zdaj... Zanima, če se kaj podobnega dogaja tudi z zavodom K6/4. Se pravim, najverjetneje Metropol ne bo več del zavoda, no? Tudi ofise nam bojo priselili dol, ne, tako da... Ampak roko na srce nismo videli še nobenega načrta, nobenega plana. Ne. To je zdaj, a veš, rekla kazala v bistvu. Ne, ne vemo, kaj se bo zgodilo s tem. Skratka, nihče nas ni soočil z nekim načrtom, ki bi ga lahko ocenili. Tudi na podlagi katerega bi videli, kaj se bo z nami dogajalo, glede na to, da smo odvisni od ustanovitelja. In da, to je zelo veliko vprašajo je. Naj bi bilo pa to jasno nekje do junija, še v tem delu sezone, kaj se tiče, kar se tiče selitve in novih prostorov, lokacij. A imaš še kdo kakšno vprašanje? Če ne, potem bi pa zaključili debato oziroma novinarsko konferenco. Če ima kdo še kako ekstra vprašanje za nas tri, ne, mi gremo gor na kavo, pa dobrodošli.
Ja, kar se tiče pa zadnje debate, no, pač je pa tako, da najbolj, da se obrnete na šov v Ljubljani, ker oni so le naš ustanovitelj, kot je že Jure povedal, to so govorice, tudi mi ne vemo 100% kaj bo in kako bo, tako da pač za vsa nadaljna vprašanja pač najbolj, da se naslovite na našega ustanovitelja. No. Čim bomo kaj izvedeli, bomo z veseljem pač dali tudi v medije. Tako da, hvala.